No Kiss Summer Festival, i tako pětky sobota, 27. 28. junia na bazéně Vajdušný se havit moj nožijama dobré hlasbe. Mark Ramon, Bell Race, Clement, Murat & Jones, Elemental, Mr. T-Bone in druhý. Dobra volja, športný hre Njokin, i tak. Pokliče svoje prijatelje znotraj Noha, i tak plus paketa za sam 1 cent na minuto in jih povabi na pool party. Ma se vejde, karte za Njokin peso že v predprodaji na eventim.si. Vsi uporabniki paketov Itak in Itak Plus imate 10% popust ob nakupu vstopnice za festival Njoki. Popust lahko uveljavi s predložitvijo kopije zadnjega računa na vseh prodanih mestih Eventim.